Gospe in gospodje, še da huči! Čedahuči 2.0 je nadgradnja operacijskega sistema Čedahuči. Če vzamemo prispodobo iz narave, se iz gosenice razvija metulj, ali pa imamo vsaj mi tak občutek. Smo si pa vzeli priprave na štekanje tako, da obogatimo aranžmaje z razširjeno zasedbo in pa godalnim kvartetom in tudi super gosti. Čas bolečino vzame stran. Tak mali orkester in sicer 18 ljudi. Tekmujemo s Chuckom Norrisom, kdo bo imel večji band. A veš, kam te to pripelje? Točno nazaj na začetek, tja, odkudar so pesmi prišle. Ištekati se pomeni narediti novo verzijo samega sebe. Čedahuči 2.0. V torek ob 22.30. Bravo, Čedahuči!